Učenci pozdravljeni pri uri likovne umetnosti. Danes se bomo ukvarjali s kiparstvom. Kaj sploh je kiparstvo in kaj bomo mi danes ustvarjali, pa si bomo sedaj pogledali v tej videoprojekciji. Najprej se vprašajmo, kaj sploh je kiparstvo. Lahko rečemo, da je kiparstvo umetnost oblikovanja iz različnih materialov. Oblike lahko klešemo v kamnu, lahko recimo rezbarimo v lesu ali modeliramo z glino, odlivamo v različne kovine, zlitine, plastične mase in tako naprej. Tukaj sem vam priložila štiri fotografije različnih kiparskih izdelkov. Kadar razmišljamo o kiparstvu in o kipu, imamo običajno v mislih kip, ki negibno stoji na tleh. No, ameriški umetnik Alexander Calder pa je umetnik, ki je v kiparstvo vnesel gibanje. Predstavil ga je pravzaprav zelo drugače, kot vidimo na teh dveh spodnjih fotografijah. Namreč njegovi kipi so gibljivi, mobilni, rečemo. Oglejmo si še kipe drugih umetnikov. Takšne kipe, ki se gibljejo, bodi si zaradi vetra, prepiha ali pa zato, ker se jih recimo rahlo dotaknemo. Takšnim kipom rečemo mobile. Ta fotografija prikazuje gibljiv kip, ki ponazarja dežne kapljice. In kadar recimo zapiha veter, ali če bi se tega gibljivega kipa oziroma mobila narahlo dotaknili, se ta kip premika. Tukaj na levi fotografiji vidimo pa gibljiv kip, ki pravzaprav ob lahnem prepihu ali vetriču, ali če se ga dotaknemo, najverjetneje ustvarja prav prijeten zvok. Na desni fotografiji pa je gibljiv kip, ki pa ponazarja, kot vidimo, človeški obraz. Tudi mi bomo danes izdelali gibljiv kip na podoben način, kot je recimo na tej fotografiji na levi strani. Ta gibljiv kip je narejen iz gline, mi ga bomo danes delali iz slanega testa in po lastnih zamislih in idejah. Poglejmo si sedaj še nekaj fotografij, primerov različnih gibljivih kipov. Na levi fotografiji vidimo gibljiv viseč kip, na katerem so privezani srčki, pravzaprav so barvni srčki iz barvnega slanega testa. Na desni fotografiji pa so bele zvezdice iz slanega testa. Še dve fotografiji, prav tako s srčki in z zvezdicami. Kot vidimo, so ti elementi, torej srčki, zvezdice, privezani na eno debelejšo vejo in visijo na steni. In še zadnja dva primera. Tukaj so pa na levi fotografiji uporabljena peresa. In na desni fotografiji rožice. Za današnje ustvarjanje gibljivega kipa pa bomo danes potrebovali eno manjšo skodelico moke, nato pol manjše skodelice soli in tudi pol manjše skodelice vode. Nato potrebujemo še eno vejo, vrvico, slamico ali drug pripomoček, s katerim bomo v te oblike slanega testa naredili luknjico. Nato pa po želji tempera barve in po želji modelčke za peko keksov. Vkolikor želite, da so vaši motivi bele barve, si poglejmo postopek za izdelavo za belo testo. Torej, najprej v posebni posodici zmešamo moko in sol. Nato dodamo vodo. Tole zmes dobro premešamo in pregnetemo.
na to tole testo zvaljamo. Če nimamo valjara, lahko to počnemo z roko, vendar pazimo, da ga ne povaljamo pretanko. Tole testo naj bo debelo okoli pol centimetra. Nato z modelčki za piškote izrežemo motive. V primer, da modelčkov nimate, lahko uporabite druge predmete različnih oblik, recimo kozarec. Nato s slamico ali drugim primernim pripomočkom naredimo luknjico, torej tam, kjer bomo potem zavezali vrvico. Sedaj pa te narejene piškotke previdno položimo v pekač in pečemo v segreti pečici na 100 stopinj Celzija okoli 2 uri, tako da se ti piškotki popolnoma strdijo. Ko so pečeni in ohlajeni, pa nanje navežemo vrvico in jih nato poljubno razporedimo po veji, kot smo videli v prejšnjih primerih. V kolikor pa želite, da so vaše viseče oblike na veji barvne, pa si poglejmo postopek za barvno slano testo. Najprej v posodi zmešamo moko in sol. Nato v lonček z vodo zmešamo malo tempare, tako da dobimo takšno barvno vodo. In to barvno vodo prilijemo k zmesi moke in soli. Nato dobro premešamo in pregnetemo. In postopek nadaljujemo popolnoma enako kot pri belem testu, ki sem ga povedala pa eno prosojnico prej. Če želiš recimo več barv testa, si samo tukaj zmešaš več različnih barvnih voda. In še nekaj pomembnih nasvetov, ki jih je potrebno upoštevati pri delu. In sicer, če je tvoje testo pretekoče, to pomeni, da imaš preveč vode, samo dodaj malo moke. Če je pa pregosto, pa dodaj samo malo vode. Na površino, kjer boš valjal oziroma valjala testo, je potrebno potresti malo moke. Najbolj primerna zmes je taka, da kadar jo gneteš, se ti ne prijema na mizo recimo ali pa na roke. Tvoja kiparska umetnina naj prijetno krasi vaš dom. Želim ti obilo uspeha ob ustvarjanju in se že veselim fotografij vaših kiparskih umetnin.